Nikola Skarico obtožen sodelovanja pri poskusu umora nekdanje argentinske predsednice Kristine Kiršner se je na sojenju branil z besedami, da nikoli ne bi ubil človeka in se med drugim zasliševanjem na sojenju v Buenos Airesu večkrat zjokal. Skarico je bil označen za načrtovalca potem, ko so na njegovem mobilnem telefonu našli obremenilna sporočila po poskusu atentata na Kiršnerjevo 1. septembra 2022. Rečo? Vendar nimam proti Kristini nič. Nikoli ne bi ubil človeka. Tistega dne je 37-letni Fernando Sabag Montiel izstrelil 2 strele v obraz takratne podpredsednice, pri čemer krogli nista odjeknili. Sojenje se osredotoča na Sabaga, njegovo nekdanje dekle Brendo Uljarte, ki je obtožena kot sostorilka in Karica, ki je bil njun delodajalec kot ulični prodajalec. Ni loko me ja mete na algo así, o sea... Nikakor se ne bom zapletal v kaj takega. Mislim, logično je, da so to šale, kot da so to šale, ki sem jih naredil. To je logično, ker nikoli jima nisem dal orožja. Nikoli nisem nikomor dal orožja. Nikoli nisem imel orožja v roki. Nikoli nisem streljal. Ne vem. Ne vem ničesar o tem. Nunca disparé. Yo no sé nada de eso. Po neuspelem napadu se je Skarico pohvalil, da je poskus atentata izvedel njegov uslužbenec. Pozdravljen ga bil je sekundo od tega, da postane nacionalni junak, je bilo eno od sporočil najdenih na njegovem mobilnem telefonu. Vsa sporočila so bila šala, saj so bila poslana po napadu, nikoli si nisem izmenjal sporočil z njimi, da bi karkoli načrtoval. Sabag je prejšnji teden v sredo na prvem zaslišanju v procesu izjavil, da je bil poskus atentata dejanje pravice, kar je po njegovih besedah Kiršnerjeva pokvarjena, krade in škoduje družbi. Namen je bil ubiti Kristino, je dejal Sabag, ko je prevzel odgovornost za napad. Ulični prodajalec je obtožen poskusa umora z oteževalnimi okoliščinami, za kar je zagrožena kazen do 25 let. Med zaslišanji, ki bodo potekala vsak teden ob sredah, bo zaslišanih skoraj 300 prič, vključno s Kiršnerjevo samo, postopek pa naj bi trajal 1 leto.